lahko načrtno razvijamo tako kreativne potencijale romskih otrok, kakor tudi starejših. To je v bistvu center za vse življenjsko učenje, v okviru katerega potekajo socialne inovacije, v okviru katerega poteka izmenjava mnenj, stališč in druge promocijske in druge aktivnosti. In v primerjavi s tem, kar je bilo pred 18 leti, dan danes lahko s ponosom rečemo, da se je to naselje razvilo, da je postalo prepoznavno in da ljudje radi prihajajo sem. In ker je turistom treba tudi kaj ponuditi, na Kamencih že 18 let odkrivajo pozabljene spretnosti. Običaje, zadnje tri so poimenovali romska harmonija.